Mladinke prostovoljnega gasilskega društva Krka so se nedavno udeležile 25. državnega prvenstva v gasilski orientaciji in postale državne prvakinje. Za uspeh je lani Plut, Maši Aleš, Ani Tekavec in mentorju Juretu Pavčiču čestital ivanški župan Dušan Strnad in jim izročil spominski kovanec Prijetno domače, ki ga podeljuje tistim najboljšim, najbolj zaslužnim v občini. V naši občini imamo ljudi, ki dosegajo pomembne uspehe na večjih področjih. Vsakega takega uspeha smo veseli. Ne zgodi pa se ravno vsak dan, da našo občino pridejo državni prvaki. No in naši gasilke in gasilci, ki so zelo dobro organizirani, prenašajo svoje znanje na mlajšo generacijo. Mlajša generacija pa dosega velike uspehe na raznih tekmovanjih in višek teh je tokratni uspeh mladink PGD Krka. Že lani smo začeli v bistvu z orientacijo, smo šli na občinskega, pa smo v bistvu ugotovili, da nam kar gre. Smo tudi na regijskem pol zmagali in šli na državce in pol smo bile četrte. In pa smo rekli, da če letos primamo državca, ne moramo biti kar manj kot četrte. Pa smo res zvadile in se še enkrat izkazali, šli čez vse to in pa smo prišli do prvega mesta. Ekipa PGD Krka je že peta ekipa v Ivanški gasilski zvezi, ki je dosegla državni naslov. Štiri so naslov osvojile v državnem kvizu, Krčanke pa so prve z osvojenim naslovom v gasilski orientaciji. Zato je bilo veselje na sprejemu še toliko večje. Nikoli se ne bi pričakovala v življenju, da bi kar od občine dobila neko tako priznanje. In tako je bilo ful veliko dela, pa tako. Res malo ljudi dobi tako priznanje in s tem, da smo sem pač v tem društvu, še društvu vse to pomeni, smo res veliko dosegle. Državne prvakinje pa so tudi obljubile, da bodo PGD Krka in Ivanško občino uspešno zastopale še naprej.